Potem je pa prišel september. Zame najbolj stresen del leta. Tako, zdaj se zrisam. Živijo, dobrodošli nazaj na najin kanal, sva Ponč in Sonč oziroma Alex in Cindy. Če še niste subscribali na najin YouTube kanal, lahko to naredite zdajle. Danes sem vam pa javljala zaradi ene prav posebne teme videa. Sicer video o tem, zakaj sva sploh začela z YouTubeom, še pride enkrat v bližnji prihodnosti, ampak lahko mečkam pospoilava zelo naprej. Ena iz motivacij, zakaj sva začela, je, da bova lahko enkrat v prihodnosti tudi nazaj pogledala, kaj se nam je dogajalo skozi ves ta čas. Bova imela en tak oseben arhiv, kot da bomo svoj album pa lahko mečka nazaj polistal. In v bistvu namen današnjega videa je, da poveva, kaj se nam je dogajalo v letu 2019, ker sva tudi v bistvu oba dva mnenja in tako, kot sva tudi že v ta prvem videu povedala, je bil za oba dva leto 2019 kar precej velik let. Tako da ne vem, mogoče tako okvirno, kronološko, če gremo čez cel let, Cindy. No, pa bom kar jaz začela, glede na to, da se mi je v začetku leta 2019 zgodilo res veliko. Takoj na začetku leta sem v bistvu dala odpoved v študentski službi, v kateri sem bila res nesrečna. Oh no, you did! Tam sem namreč delala let pa pol in v bistvu odpoved sem pa dala zato, ker sem dobila ful boljši šiht, še v moji stroki celo. Sicer sem najprej začela delati za 4 ure na dan, se pravi 20 ur na teden, ampak se je na to izkazalo, da je količina dela kar malo večja. Tako da sem pa slej ko prej začela delati 6 ur na dan in potem po mesecu, 2 sem pa že 8 ur na dan delala, tako da poln delavnik. No, kot vas večina ve, so potem v marcu odpotovala tudi v Mehiko, kar valjda zelo rada poveva, ne? Ampak šalo na stran, v bistvu še ena zelo zanimiva zgodbica, kar se tega tiče. Ja, glede tega še ena zelo zanimiva zgodbica. Jaz sem se na to novo študentsko službo prijavila že konec novembra, začetek decembra, nekaj takega je bilo. Ja. Pol v bistvu ful časa ni bilo nobenega odgovora, nobenega odziva. Jaz sem že mislila pač, da so oni nekoga drugega zbrali oziroma da pač je to šlo mimo in da jim nisem bila všeč. Ampak ja, ker je bilo v bistvu toliko cajta vmes, sem jaz že v vmesnem času zvohal ful poceni karte za Mehiko in valjda sem jih blokiral. S tem, da pač moj namen je bil te karte dati Cindy kot darilo za dokončanje študija, sam pač ona to takrat še ni vedela. Good job! Ja, in potem sem jaz dobila konec decembra mail, v katerem je pisalo, da ful nimajo časa in da bojo razgovore opravljali komi januarja. In jaz sem vsa vesela, pridem do Alexa, oj, veš, da pač še ni vse pač mim, da sploh še nisem imela razgovorov, tako da mogoče imam še zmeri šanse. Valjda, pa meni totalna panika, a ne, ker še zmer, ja, jaz sem zdaj kar temu, pač midva na to bova šla. Kaj pa če zdaj Cindy pač jih dobila, pač itak mi je bilo malo bedno. In pač nisem mu druge, kakor da ji povem, da pač jaz smo že karte kupljene, a ne, in da zdaj ne vem, kako bo pa ona zdaj to svojim šihtam. Jaz sem se pa odločila, da bom šla na ta razgovor, da se bom maksimalno potrudila na njemu in da bom vse pač povedala tako, kaj je, pa bo, kar bo. Bili so zelo razumevajoči, zelo prijazni, pač to si imela že prej rezerviran, nimaš kaj, a ne. Nauk te zgodbe je tudi, da vedno se splača povedati po resnici. Ja, in Cindy po iz tistega razgovora prišla sicer majčkam prestrašena, ampak še zmer pa ful zadovoljna. Jaz se kar vidim, da bi delala tle, ker so enostavno imajo neko to človeško, razumevajoč odnos. Skratka, ona se je za ta ših čist zagrela. Ja, in v bistvu teden dni kasneje sem pa zvedla po mailu, da so mene vzeli. Pač najbolj srečna sem bila, tako da res ful dober. To evo, to je ta zgodbica. Je dobila svoj sanjski šiht. Potem pa pred samim odhodom v Mehiko se je meni zgodila še ena zelo pomembna stvar in sicer marca sem imela zagovor in sem zaključila študij, tako da sem bila še rešena vsega tega in se je moj življenje začel, ali kako pravijo. Ja, potem pa v redu sama Mehika in tako super najbolj. Ful sem imela fajn, bila sva tam 32 dni. Malih luknjo smo si najdla. Ja. Nepozabno. Naužila sva se sonca, valov,
predvsem sonca, no, ker se spomnim, da takrat so bili v Sloveniji ful Ja, nalivi, ja, pa v skozi je celem- dežval. Pa v celem mesecu sva midva imela 2 uri dežja. 2krat po 1 uro je bilo. Tako da ja, ta Mehika tam marca se je kar spravčala. Fajn je bilo. Ja. Po prihodu iz Mehike sem pa tudi jaz v bistvu majčkeno bolj resno začel razmišljati o tem, da bi dejansko moj YouTube channel. Je hotel sam imeti, brez mene. Grozno. Ja, vse skupaj se je pa v bistvu začel iz tega razloga, ker pač ja, če greš pa v Mehiko na neke rajske plaže, to moš pa valjda malo posneta, ne? Skratka, plus to, da je GoPro 7 okrog marca prišel ven. Jaz sem se pa v bistvu dober teden, oziroma 14 dni pred Mehiko sicer ful zagrel, da bi pa jaz zdaj tega GoPro imel. Še v bistvu sem težil, da ne mi za moj rojsten dan, če ne vejo, kaj bi mi dali, ne mi dajo Big Bang bone, ker si bom jaz GoPro-ja kupil, ne. Ampak kakorkoli sem kalkuliral, jaz prav dosti denarja nisem imel. Tako da sem v bistvu že celotno stvar čisto pustil, sem rekel, dobro, si ga bom pa pač kupil po Mehiki. Tle sta me pa moja dva starša ful presenetila in sta mi v bistvu moje darilo za magisterij dala že v bistvu pol leta prej, še magistrske nisem spisane. V glavnem se spomnim 2 dni pred Mehiko, sem šla z očijem v Big Band in sem jaz dobil mojega GoPro-ička. V glavnem in enostavno, ja, me je toliko potegnil, da potem, ko sem prišla z Mehike, sem začel razmišljati o tega, da bi si ustvaril YouTube kanal. In sem si tudi ga ustvaril. Ajmo. Jo, kva še vzemi? Jo, aj. Tako da ja, moj prvi YouTube kanal je bil v bistvu gaming channel. In čeprav so pač posnetki dosti grozni, ampak je bila pa isto v bistvu neki začetek. V bistvu je bilo celo namerno tako narejeno, bom to kot testno vzel, se bom na temu kanalu izpopolnil, prej bom šel v ta real thing, če temu tako rečemo. Potem je pa prišel september. Zame najbolj stresen del leta. Poslušati Aleksa cel mesec, kako jambra, kako piše magistrsko nalogo, koliko je on pod stresom. Koliko je on revček? To je bilo zame toliko mučno, ampak sem ga pridno certala in ga spodbujala in cel mesec si preživela, ne? Ja, sem. Pa papice je bilo tudi dosti. Je bilo, ali je bilo? Kratka, ja, september, v bistvu potem še moj zagovor magisterija. I just wanna tell you, congratulations, it's a celebration, party all day, and I'm moving away. Najbolj stresen mesec je v bistvu letel name, ker takrat se je pa meni pač samo začel dogajati. Se pravi, vse je bilo. Lovil sem v bistvu rok, da ta pravi cajt sploh oddal, da bo sploh zagovarjal svoj del. Istočasno se mi je ponudila možnost, doktorski študij, oziroma so mi pač ponudili možnost, da grem za mladega raziskovalca. Ampak to je bilo 2 dni potem, ko sem šel že na razgovor za sedanjo službo, ki jo imam. Na vrhu vsega sem se pač mogel še odločati, kaj bom jaz v bistvu sploh zdaj naprej v svojem življenju počel. Ali bom šel študirati, raziskovati, bila je res fenomenalna priložnost. Ali bi se v bistvu, ne vem, majčkeno ustalil, če temu tako rečem, šel delati pripravništvo, naredil strokoven izpit, pa šel v bistvu čist v stroko. Zame je bilo samo stresno. Pač. Na koncu je pač izkazal, da je bilo prav tako, kot sem se odločil. Odločil sem se za pripravništvo in sem ful zadovoljen. In da to še ni bilo dovolj, sem jaz v istem mesecu prišla na idejo, da bi se midva lahko preselila na svoje. Ja, tako da se je Revež v bistvu na vrhu vsega, kar je mu mogel še seliti. Ne, v bistvu je bilo tako, da se nama je ponudilo eno ful fajn lepo stanovanje, čist novo. Nič še ni pospravljeno, ampak bova imela pa prvo večerjo. Ja, jaz zabijam. No, na eno stanovanje. V bistvu to, kar smo zdaj tle. Tako, evo, to je naša pisarna. Jej! Aleks je dobil YouTube studio. Ja. Jaz sem bil v bistvu ful navdušen, bom imel svoj YouTube studio. No, v bistvu iz tega sem pa jaz prišla na idejo, da bi pa lahko skupaj snemala YouTube videe. In se šla YouTuberje.
No, če se vrnem nazaj na selitev, to je bil še en tak res lep izzivček za naju. Sicer je bilo stanovanje že dosti opremljen, ampak malo sva si hotela tudi tako ustvariti, kot mi dva hočeva, tako da sva šla kupiti malo opreme, kakšno omaro, itd. Pleskati je bilo treba kakšna Ja. stvar. Je bilo kar zanimiv mesec. V glavnem, in če sem bil septembra jaz tisti, ki je bil v bistvu preobremenjen in v bistvu prbajt nisem skoraj nič naredil, se je pa to z oktobrom vse spremenil. Sem pa jaz tlele pleskal pa delal, Ker se je pa meni v bistvu povečal obseg dela. In sicer moj študentski šiht se je prelevil v redno zaposlitev. Dobila sem v bistvu svoj prvi šiht, reden, za nedoločen čas, tako da res sem bila vesela. Ja, sem pa jaz kar veliko delala. No. takrat so pa pol tudi mečko bolj resno zagrizla v celo to YouTube sceno in pa seveda nov let mora zaključiti v stilu. Odločila sva se, da letos končno nov let in Silvestrovo preživa skupaj, zato sva odpotovala na Azurno obalo. Kaj več si pa lahko pogledate v vlogih, ki sva jih že objavila. Imela sva se res full fajn, super je bilo, topel je bilo, tako da po mojem mene letos prvič ni zebel, kljub silvestrovanju zunaj na trgu. No, leto 2019 je pa zaznamovala še ena stvar, kar se tiče mojega glasbenega okusa. Je bilo obarvano s country glasbo. S country glasbo. Glavni motivator je bil Luke Combs, pač z albuma What You See Is What You Get, pa seveda tudi s prejšnjemu This One's For You. Once I turn it on, there's no stopping me once I get going. Put a can in my hand, man, I'm wide ass open. John Pardy z Heartache Medication. I want to kill a little time with you. Pač dva res taka albuma, ki tudi se mi zdi sta v 2019 nekako diktirala ta neoklasičen stil countryja, se pravi, da se vračamo spet nazaj v 90-ta. Do zdaj je bil bolj tak pop country, zdaj se mi pa zdi, da nekako hodimo nazaj v korenine in je mene potegnil, jaz sem po moje Cindyju to še malo potegnil, tako da ja. Pa ta druga stvar, koliko knjig Harryja Potterja so preposlušala na audiobooku po road tripu po Mehiki. Po moje sva na prvih 5? Nekaj Šest? takega, ja. V glavnem ja, še 6 knjig Harryja Potterja sva letos prebrala. Mislim, Prebrala. Pa mogoče še eno stvar pozabila, ki ni glih prelomna, ampak je bila pa definitivno zabavna. Vse vselitvene žurke, ki smo jih imeli tle not. To jih je bilo pa res veliko. V glavnem, ja, kakor vidite, leto 2019 je bilo za naju res pestro. Tako prelomno leto. Ja, in tudi si mogoče želim za naslednje let, da bi imela takele letne poročila, kaj se nam je dogajalo. Mi da sem si tudi zadala neke cilje glede YouTuba, se mi zdi, da je fajn, da imaš neke cilje, no, da čemu stremiš, da v bistvu imaš nekaj, zaradi česar se trudiš. Najin cilj za letošnje leto je, da doseževa vsaj 100 subscriberjev. Ja, Ja, to se mi zdi, da bo tudi daleč najtežji. se bova trudila. Ja. Pa ne vem, če bi mogel z eno besedo opisati to ta prvo leto YouTuba, bi rekel start and expand. Ja. Ja. Štartala so že, začela sva. Pa ja, evo, da se razširiva do tistih 100, tako da če to dosežejo, bo ful zadovoljen. Spodaj v komentarju nama lahko napišete, kakšni so mogoče vaši cilji za leto 2020. Lahko ste jih že uresničili, lahko jih pa še boste. Vas res vljudno vabva, da pač nama sledite, da posubscribate Lahko tudi napišete, kako se vam je ta video zdel. ali pa kakšen drug. Se vidimo naslednjič, Punč in Sonč odhajata.